To je to. Prvič sem užival na Facebooku. Jure Culiberg prvič užival na Facebooku in to na MTBC Live, na edini slovenski gorsko-kolesarski televiziji. Nisva pa v Kranjski gori, ne? V Kranjski gori sva? Nisva. Jure Culiberg lahko predstavim kot kranjskogorskega sobodajalca, turističnega delavca in tudi upravljalca bike parka Kranjska gora. Tako. Na radar MTBC TV oziroma MTBC Live pa Jure ta mesec, kakšno luč imaš to? Za jeste siguren dobro, za televizijo ni. Intimna svetlova, ni bil stanovanje, ni bil dizajniran za neposredne prenose. Ti boš v luči, jaz bom pa v zatom v mraku. Drugače se mi pleša svet, veš. Imaš laseti, si lahko spredi. Na radar MTBC Live je prišel ta mesec zato, ker gosti 3 do 4 prireditve, ne? Res je, ja, tale maj je za Kranjsko goro in zame je izredno naporen v smislu teh dogodkov, je pa hkrati tudi zelo fajn, ker je Kranjska gora maja načeloma bolj mrtva, takrat se ne dogaja prav velik. Ne zimska, ne poletna scena še nista v polnem razmahu takrat. Ne. In promoviraš kolesarjenje in bike park za celo sezono naprej, ne? Verjetno septembra ne bi bilo tako marketinško to zanimivo, ne? Ja, seveda. Dober štart sezone, smo eno prvih središč, ki začne z bike sezono zaradi naše relativno ugodne lege. Nov moto je, mountain bike je novo smučanje, ne? In to je zdaj ta mantra za čez poletje, kjer potem sezono lahko začnemo že konec aprila in jo vlečemo do 5. novembra. In te majski dogodki so super uvod v to in tukaj si naberemo predvsem neke reklame, nekaj zadovoljnih obiskovalcev in na ta način potem pojačamo udeležbo v sami sezoni. Ne. Jaz sem mislil, da je turno smučanje novo smučanje. Tudi. Mountain bike je pa novi golf. Do 21. aprila, ker se odpre bike park. Okay. Povej, kaj novega letos v parku, smo že pisali članek, najdete na MTBC, iščete Kranjska gora, bike park Kranjska gora in najdete, kar je novega, ampak Jure mora povedati to še prvi sebi. Ta park je, prvič sem stopil v zelo velike čevlje, ne se veš, park je bil najstarejši slovenski park, ki ima neko zgodovino, ki jo insideri dobro poznamo, to je ena stvar. Druga stvar pa je, da je zelo nehvaležen, bom rekel, posel, v tem smislu zelo težko je zadovoljiti svoje stranke in se res trudimo, da bi nekako predstavili to sliko v glavi, da je žičnica počasna, da je včas ni pošejpan in tako naprej. In ta namen stalno iščemo neke nove rešitve. Bolj se gre za to, da iščemo rešitve za povečanje zadovoljstva gosta, kot pa za to, da iščemo neke nove traile parke, ki ima mogoče že celo preveč. Ne? Zdaj, vsak trail v parku, ki je uraden, ga je treba vzdrževati, ga je treba rifati, ga je treba označevati. Zato smo letos predvsem se na tem uporabniškem umestniku nekako stavili. Ne. In to je zdaj, bistvene stvari so nova ekipa, ne samo ena, celo 2, zamenjava v tisti del ekipe, ki je stalno zaposlena, zamenjava in nov princip sodelovanja z zunanjimi ekipami, z Hot and Spicy Crew, to so sicer dirt rideri, ampak tudi izkušeni z low downhillom. Tudi sprednjo bremzo uporabljajo, kdaj? Tudi, ampak se tudi voza, zdaj so si nabavili eni od njih celo downhill kolesa, tako da oni so stalni, iz Tržiča Hot and Spicy Crew se imenujejo, oni se lahko podpišejo pod ta prvi del, pod ta otvoritveni del reshapanja parka, tudi izboljšave na linijah, istočasno pa, ali pa zadnja velika sprememba pa dvojne kluke, se pravi žičnice ne moram pospešiti, enostavno jo omejuje zakon, ki definira, da je največja hitrost gibanja, se mi zdi 1,5 metra na sekundo. Z dvojnim klukom je kapaciteta, nosilnost teh števila koles, ki so v 1 uri sprava gor, je dvojna, hkrati pa sediš svojim kolegom za nasedežnici in je stvar na ta način manj dolgočasna. To nam je včasih tudi uspevalo, ampak smo morali okrog laufati. Tako, ja. Pa to je bilo prepoveda, ni bilo mogoče strani žičničarjev sprejeti tako z visokim odobravanjem. Ne. To so glavne stvari, pa tudi zdaj smo imeli še dodatno še eno ekipo ukrajinsko, kazahstansko, ruskih downhillažov, ki so pa tudi dodali svoj pečat, oni so predvsem na IXS progi zadnjih 14 dni ogromno delali. To je zdaj. Imaš lahko na 300 višincih park za vse.
za vse tipe ljudi, ki hoče se v parku voziti? Širimo ta spoden del teh, širimo ta vse, ne? Širimo tako, da bi bilo čim več tistih, ki pa še v ta vse. Se pravi, predvsem na spodnem segmentu, če je gorast bolj tišel v tisto ekstremno smer, gremo mi na drugo stran z nekimi family linijami, flow linijami. Dejansko so zdaj pri nas otroci, ki so stari 10 let, 9 let, 8, na nekih trdakih z nekimi starši, ki so zelo spretni na kolesu in tako naprej. Tam se širimo. Za vse park pa po mojem ne obstaja, ker ima vsak park nek svoj karakter in se mi zdi, da vsi ljudje nekako rotirajo po teh parkih, da imajo enega za svojega domačega, ali zato, ki jim je všeč, ali zato, ki jim je blizu, ali zato, ki jim je praktičen. Potem pa stalno nekako si grejo malo swingajo življenje med parki ostalimi. Mislim, da s tem ni nič narobe, mislim, da to tako nekako je. Ne? In bi bilo zdaj zelo pretirano reči, da ima nekdo park za vse. Ne? Tretjič ste gostili minuli vikend Evropski pokal, XS, kako je šlo? Lahko rečem, tako kot po vsakih teh olimpijskih igrah, da je bil to najboljši XS do zdaj. Ne, ampak je bil res, ne? To ni tako fraza. Vsak let nekaj več znamo, bolj smo izkušeni, bolj smo mogoče tudi mirni. Tudi te spremembe v parku, ta dvojno število kavljev, recimo se pri XS-u pokazal za res v praksi, ker dejansko ni bilo nobenih vrst na sedežnici. In je bila cela stvar predvsem manj stresna. Ne? Tako da mislim, da je bil res najboljši do zdaj, tudi mogoče bil vreme najboljši do zdaj, kljub temu, da vreme še ni bilo idealno, ni bilo nekih hudih poplav med samim dogodkom, tako da proga za razne nedelje dopoldne je bila tudi bolj suha, kot so ljudje navajeni in mislim, da je ta XS res dobro uspel, pa tudi veliko tistega feedbacka od ljudi sem dobil, sem iz Švice, ful sem mi všeč vaših hribi. Ne gre samo za to, da mi zdaj proga všeč, ampak konec koncev so vsi neki profesionalci, ki so navajeni težkih, lahkih, mokrih, suhih prog, ampak za cel ta doživetje mislim, da je bil letos res dobro. Luštno je bilo, spodaj je bil sonce, gor so bile zasneženi hribi, to je mi bilo zelo všeč. Meglice so se preganjali, ampak spodaj je bilo pa lušten skozi. Tako, in mislim, da so uživali. To je dobro zrihtel. Na tem je bilo skoraj drugo največ energije šlo ta rihtanje vremena, prvo pa v tisto rihtanje dovoljenje. Let me nazaj mogoče bolj zgleda. Okay. Ja, no, pa malo več te vidijo gledalci, tako da nisi. Čez celo televizijo. Imamo 21 gledalk, ki se bojo pol potegovali za nagrado. Ostanite do konca z nama. Že ta konec tedna pa že slovenski pokal Unior Downhill Cup. Kaj posebnega? Boste čisto drugo progo naredili verjetno? Proga je identična. Celo trak je identičen do krog proge, razen tam, kaj je strgan. Ampak ja, gre za nekaj novega, ne? Gre za nek poskus oživljanja tele ampak downhill scene pod pokroviteljstvom Uniorja v letošnji sezoni. Upamo, da še imamo kakšno prijavo zdaj zadnjih par dni, možno so tudi na dan same tekme. Mislim, da je stvar zanimiva tudi za italijansko in avstrijsko publiko, ki imamo prek meje C2 kategorija letos, lahko dirkaš brez licence, za razliko od DXS-a, tam ni možno, ne. Upam se nabereš teh nekaj ljudi. V teh tekmah je enostavno, ne vem, je to zdaj pomembno o tem govoriti ali ne, finančno gledano je to velik zalogaj, ker enostavno se probaš zveč brez zgube iz teh dirk. Sploh na eni tekmi, kot je Unior Downhill Cup, je to še večja težava, zaradi tega, ker je število prijavljenih precej manjše od recimo XS nivoja, stroški so praktično enaki, isto reševalci, isto sodniki, isto UCI, tarife, tako da tudi ta pritisk je relativno velik in se želimo večjega števila, da bi tudi potem naprej ostali organizatorji, pa tudi ostala leta, ne, to z večjim veseljem, pa z manj strahu, ne, o končnem rezultatu lahko izvajali naprej. Ne. Ko so že pri stroških, ti kot bivši mož iz korporacij, verjetno te budžeti in to ti morajo biti dosti jasni. Tega se lotevaš zaradi marketinga, pa verjetno tudi zato, ker si malo sekan bajker, ne? Okay. Tega se lotevam zato, ker za razliko od korporacij imamo tukaj še dve stvari. Ne? Ena stvar je pomoč lokalne skupnosti, ne? Ker moram reči, da v Kranjski Gori v naši dolini je dovolj visoka, da razumejo, da je sam budžet ima negativen rezultat, za kjerokoli dirko ali prireditev. Ne? In potem ocenijo ta potencial turističen in potem preskočno pomoč. To je ena stvar. Druga stvar, kot korporacije niso pa prostovoljci. Čeprav je vsak let težje dobiti, jih še vedno najdemo, smo jim zelo hvaležni, da pridajo. In če bi njih ukalkuliral ta budžet, potem pa tudi s pomočjo
lokalne skupnosti ali pa z ne vem kakšnimi 5 evrov na uro vsak bi bil to že velik bankrot. Pa res govorimo o 3-4-5 tisoč evrih zgube iz lastnega žepa, to pa noben ne more z marketingom upravičiti. Marketinški učinek pa je velik. Če zdaj pogledamo samo tale doseg EXS-a, zdaj kaj se je dogajalo po Facebooku, po Twitterju, po teh socialnih omrežjih, je ta efekt velik, ga je pa težko spet, če ta korporacijski princip uporaben, ga je težko meriti, ga je težko evaluirati, ga je težko oceniti, da moraš reči, ja, učinka je bilo za x celih 17 evrov. To je težko. Konc meseca pa festival Trail Days, 25. do 28. maj, Nemci poplavijo Kranjsko goro. Kako ste sploh prišli do tega? Ti si ta vezni člen, nisi organizator, si delno gostitelj, ampak ti si bil nekako ta naveza. Ta naveza sem bil jaz, ja. Tukaj tudi moram reči, je bilo z nekih kontaktov od Specialized, da ta mogoče moja dolgoletna predanost temu brendu z nekimi stranskimi avanturami vmes. Ne vem, ja, kontakti, nekaj je bilo čez slovenske distributerje /dealerje kontakta z 2 slovenskimi predstavniki, padla je ideja. Prve korake sem naredil jaz, s tem, da smo jih pokazali teren, jih prepričvali, da je infrastruktura dobra, da so pogoji to dani tako naravni, kot te zgrajeni. In potem pa takoj, jasno, istočasno takoj podpora lokalne skupnosti, ki je prišla za to, tako da se je stvar zgodila. Nekje v decembru smo se zmenili in si nekako dali ta handshake, roko, e-mail, kakorkoli, da se bo to zgodilo pri nas. In zame je to najpomembnejši dogodek tega leta, ne samo tega maja, čeprav je v maju 4. dogodek za nas. Mislim, da je to v marketinškem smislu all-in, in tukaj je 99,9% nemško govoreče publike, demografija je znana od tega, Specialized so dobro analizira, namreč prijave so potrebne za to, v zadnji so statistika. Te Nemci, ki bojo videli Kranjsko goro, ki bojo videli traile, ki bojo videli infrastrukturo, se bojo za naslednjih 80 let odločili na osnovi doživetja med 25. in 28. majem, a bojo še hodili, bojo prijatelji prišli ali ne. In jaz upam, da bo odgovor pozitiven in da bo to tisti nek zagon, ki bo porinil v Zgornjo Savsko dolino res ta prava mountain bike scena. Poleg tega Trail Days išče lokacijo tudi za več let, ne? Možno je podaljšanje tega, ne? V Laču so bili 2 let zapored, to je na Južno-Tirolskem. Bilo je cel kup dobrih stvari, se Holača pohvalili, cel kup slabih stvari. Ni debata odprta takoj za 2 leti, gre pa za tako veliko organizacijo, da če bo stvar relativno reden, če bo feedback teh gostov dober, potem je verjetnost, da se zgodi to še enkrat pri nas zelo visoka. Kako govorimo o 2000 kolesarjih? 2000 kolesarjev, tega oni ocenjujejo. Pazi, tukaj gre za festival, to ni zadeva, to ni tekma, to ni tako, da so samo kolesari, gre za festival kolesarstva, nekaj podobnega se dogaja v filah, v tale Harley Davidson festival, recimo, ko imajo pa Harley Davidson, nekrat osnovno motiv za druženje zraven so pa koncerti. Bendi, catering. To je to, vsak dan 2 koncerta, en malo prej, en malo kasnej, catering na samem prizorišču. Prav, to prvi koncert si šel v Cunah zafurat, to drugega si pa že v večernem. Takih, ja, za plesati. Okay. Tako da to je zanimiv dogodek. No? In ja, 2/3 kolesarjev, se pravi, pričakujemo v teh 4 dneh po 1600 kolesarjev na trailih, ne samo v parku, ne? In pa v parku. To je kar izziv, ker sam v resnici te izkušnje sploh še nimamo, ne vemo, kako je, če je 1600 kolesarjev v naši dolini naenkrat na kolesu. Imamo izkušnjo za 400 kolesarjev v parku in računamo, da en tak del jih bo šel tudi zdaj v park, cirka 400, to vemo, da gre. Kaj bo pa ostalo, upam, da bo vse v redu. Na tem dela kar nekaj ljudi, ki se zelo trudijo okrog tega, veliko outsourcenih partnerjev, veliko teh naših Slovencev iz te MTB scene, ker je relativno majhna, upamo, da bo vse super. Povabilo za vseh 27 gledalcev živo, lahko komentirate, verjetno vas večina kdaj že kolesalo okrog Kranjske gore, kakšne ideje date, kaj ne Jure poprav? Imamo, drugi Kranjski gori. Se bih pri Trail Daysih, ne? Ja. Imamo nagrado, ne, za tale... A grejo kar na nagrado, ker pa ne vmes pogovarja. Lahko zastav, a imamo vprašanje za nagrado? Bo dala na koncu, da bojo do konca poslušali. A imamo vprašanje za nagrado? Pa se ga bo spomnil, mislim. Del vmes se ga spomnil. Ja, Trans-Julius, še ena stvar je vmes, Trans-Julius je etapna enduro dirka, ki ne pride v Kranjsko goro.
V Kranjsko Goro, ko pride 21. v soboto, je novinarska, kako je? Res je, 21. novinarska konferenca, kjer se cel dogodek predstavil. Trans Julius je trenutno Kranjska Gora, bom rekel, v neki stranski vlogi. Na vsak način smo del Trans Julius zgodbe, ampak pri nas letos ni etape. Letos je bilo enostavno preveč vsega ostalega, da bi lahko še tukaj zraven pristopili kot etapa. Smo pa na to nekaj navezali, takoj pristopili kot partnerji. Mi smo ne vem, kako to radno značuje, nek trening center ali trening dan, pa pri nas je tale družabnega značaja. PR nek del izvajamo. Drug let pa upamo, da bomo pri Trans Juliusu, če bo stvar se nadaljevala, jasno, zraven tudi z etapo po naših trailih. In hkrati na ta trening dan bi se odprla nova pot, ki je, vsaj po moje, mogoče največja mountainbike stvar letos v Kranjski Gori, če ne širše. Ja. Nov trail, ki zaenkrat nima imena, nov name trail. Zdaj ga kličemo lokalno Macov trail, ker ga je Mac svojo ekipo po naročilu občine zidov in izvajal in kar mislim, da ga ljudje kar z navdušenjem že testirajo. Stvar je nekaj časa že znana in tudi odprta, v resnici ni pa še dobila tiste uradne. Ni pa je označena in se moraš vedeti, kaj se bo zavije. Delno je z nekim trakom, je označena. Ja. Ampak zdaj bo, tako kaj mora biti. Vse to je bilo za nalašč, to ni zdaj, raven pred zimo se je dokončal, rekli smo, v zimo je to škoda lansirati, pa smo rekli, gremo spomladi z nekim launchom tega. Kje veš gabarite te poti, višinska razlika, dolžina, trajanje, vožnje? Jaz ko mi čakam, da grem. Ni kratek trail, kar se tiče dolžinskih stvari, tebi šlo lahko zdaj na notebooku odpirati, pa mogoče ni to tako. Mas, če gledaš, napiš. Nekih 700-800 višinskih metrov, sigurno. Ja. Dolžina, veš, to pa težko pogledano. Vožnja, časa? Gor se je kar turca, vleče, ja. Mislim, to ni tako, bom rekel, gremo dva kroga, Ma pa dobra lastnost, da se ga na polovici se ga da presekati. Na polovici se ga da presekati in ne rabiš do vrha. Jaz tudi tako čakam, da grem. Šefica je prišla. Ona še ni bila na trailu. Ona še ni bila? A greva, Martina, midva? Greva. Držim za besedo. Na polovici se ga da presekati, se pravi, ga lahko narediš samo v spodnjo polovico, ali pa odpedaliraš do gor, ali pa kombiniraš pol, jasno, to je dobra stvar. Ja, lej, se veselimo. Se pravi, ta trail, to je produkt neke kranjskogorske zgodbe, ki jo podpira tudi župan in ti malo porivaš, mu pikaš Ja, moram reči, začeli smo z enih 3 različnih koncev se začela vršiti ta pritisk na občino, na župana. Župan je bil takoj za stvar prepustil nekako nam kolesarjem. Zanimivo je to, da na koncu v resnici je ta trail trasiral župan. Na enem sestanku, ker sem bil zraven, ker se enostavno je pragmatično pristopil k temu, ne po kolesarsko, ampak zelo praktično in je pač pogledal lastniško strukturo. On zelo dobro poznate hribe v Kranjske Gori, je pohodnik, je padalc in je rekel, poslušaj, tlele bomo šli, tale gospa je v redu, bomo vprašali, če oddala dovoljenja, pa to je najlažje tako začeti. In čeprav se sliši mogoče nekonvencionalno, je bilo zelo fajn. Meni je logično. In je bilo super, ker nismo šli iskati, to je pa ena ful dobra trailica, kar se pol da nares. Pol pa naletiš na dovoljenja. Tako da ta trail je dober, ga hvalijo, na YouTube je že video celega, tako da vse to se da že narediti. Rabimo samo še ime in uradno otvoritev, ki je pa takrat za čase tega Trans Juliusa. Če imam kdo predlog za ime, čeprav jaz bom imel predlog, ki sem izpelil. Ja. Se pravi, Kranjska Gora bo mountainbike destinacija tudi izven parka. Če mene vprašaš, do zdaj ne vem, kaj ni bila, kaj si lahko vozil od tur? Legalnega? Tromejo pa v Italijo dol, ne? No ja, pa še tukaj ne vemo čisto točno, kar Italijani nobeni v resnici vprašal, kaj mislili o tem. Pa je v spodih, ki greš čez Pašnike, je Slovenija spet tisto. Dal bi se tudi zavidel cesto dol po Italiji. To zdaj na tisti spoden del tudi, res tisti, ki ga vozijo nazaj v Slovenijo in zadnji del v Sloveniji. Da se ga pa tudi tam desno zaviti, se tudi sam vozil, to pa veš, da tam lahko zaviješ desno in prideš pol in duty free po cesti nazaj in si spodnji del v Italiji. Ne vemo točno, kaj je s to Italijo. Se veš, obstaja tisti mit, da v Italiji so vsi traili, ki niso prepovedani, dovoljeni. Ne vemo pa, če ta ni prepovedan, nismo nikoli vprašali. Prav, rabaš za en teden mountainbike dopusta v Kranjski Gori, rabaš 5 dobrih tur, ne?
Jih imaš 5 dobrih, jih imaš še več. Pa to podaljša z nekim šatlom, jih imaš pa mnogo več. Računi, da so legalen? Je delno legalen, zgoren del je legalen, ne? Tista mulatjera, ki je sicer tehnično ni zahtevna, pa zelo zabavna. Ne? Super je, slikovita je ovinki. Ja. Spodnji del ni legalen do Krnice, se pravi del ga lahko po cesti odpelješ, potem pa se v Krnico spustiš, tiste pa spet pravzaprav neka cesta, ki je čisto zabavna in Vršič, Tromaja. Dela se še naprej, mi nismo zaključili s tem trailom novim. V planu je še en krajši trail, tam ki je jasna. Ni to zdaj samo ideja, to je že kar do neke relativno dosti dolge faze že zaključen, ampak manjka še čist par fines, celo obstajal nekak ideja obstajala, da bi mogoče bilo celo trail desno narejen, pa mislim, da ne bo, ampak bo pa za letošnjo sezono skoraj sigurno tudi ta takrat tak trail. Tukaj je pa realna kakšna ideja, da bi recimo Tamar za družinsko turo legalen, da bi šel dol ne po cesti, nekje po eni poti. Tekaški, recimo. No, Tamar je na tistem epskem legendarnem sestanku, kjer smo trasirali ta nov trail, je tudi Tamar gor na steni, projiciran. Ja sem mislil, da ne epski pohodniški turi, ko ste šli v zgodno. Ne, to se dela na računalniku, pred Tamar ima v bistvu, po mojem, na kvadraten centimeter največ lastnikov. To je pa moj pas, naš pas. Lastnikov je tam tok? Ja, Tamar je pa glih kontra temu, je pa raven nasproten primer neke parcele, ki je pa res razsekana na 1500 majhnih kemping placov, kjer je prostora za eno prikolico pa in šotor. In vsi ti pravokotno sekajo to tvojo idejo tega traila. Družinske Turce. V tvojem korporacijskem razmišljanju so že kar nekaj povedala pri teh budžetih pa to, ampak vsem, ko se znajdu iz oblekce pa kravate, si ratu Berg doktor oziroma Bergi biker v Kranjski Gori, pa ne sem to, kjer tradicionalno neki Ljubljančani niso Ljubljančani nam pridejo neki zrihtati. Jaz sem to, da sem slekel kravato pa srajco, enostavno sem tudi se preselil iz Ljubljane v Kranjsko Goro, se pravi 2 kulturna šoka v istem letu, ampak nekaj bil en splet okoliščin, nekaj je bila ta želja, da bi z Martino, to je tista gospa, ki se je prej nakrat pojavila tlele v filmu, da bi naredila nekočen mountain bike kot je. To sem imela idejo, ker sem velikrat sama potvala kot neka mountain biker. To sta malo sanjarno, ne? Ja, to je to. Sanjarta, da bi ne vem kaj, verjetno še oblik stvari. Da fantazij ponovat ne smeš resnično zmiden na žalost svojo, ali pa na srečo, in ja, je bil kar kulturen šok, moram pa reči, da vsi ti miti, kako so ljudje taki pa drugačni, pa da se težko, mogoče trajen čas, ampak se mi zdi, smo se kar dobro vključili v to, kar veliko te podpore je, tudi kakšen polem preleti pod noge, to je logično, ampak to ni nič drugače v Ljubljani, kot v Kranjski Gori, tako da moram reči, z tega stališča, zdaj je 4. leto, ker se tam najna 3. sezona, tretja sezona v parku, 4. v apartmajih, fajn, fino je, ne pogrešam nikoli ne srajce, ne kravate. Za Ljubljano pa, kadar jo pogrešam, pa pridem sem. Pa še une luknje imate v Kranjski Gori, ker res ni nobenega, ki lahko sam zaprete, ne? To je to, te dopusti, ki so dolgi lahko, ne? Tudi mi, da so že dolga, tako da sam še nagrado podeliva, nagrada pa je še eno mesto na Trail Days, 5 smo jih podelili že na MTBC. Tako je. Zelo težko je dobiti, mislim, to povojno ta nagrada. Brezplačna, ampak... Ja, je brezplačna za vse, tudi za tiste, ki niso dobili nagrade, jih je pa skoraj nemogoče dobiti pri prijavah, zaradi tega, ker ponavadi zgine v 2 minutah in je težko poklikati po prijavo. Zdaj pa tiska bo to nagrado dobil, kaj je nagradno vprašanje? Zdaj, če hočeš podeliti enemu, ki že pozna park, lahko rečeš, da napišejo, 2 imeni trailov v parku, recimo. Dobar je, 2 imeni trailov v parku, tisti, ki to napišejo, z njih bo ti imaš neko metodo. Prvo, ki napiše 2 imeni trailov v bike parku v Kranjski Gori. In ga prijavimo na Trail Days, ne? Ja. To je to. Je pa tako gledal, Zakaj tako zajeben? Pa tako bolj sproščen. Ne, ni zdaj napisala, pravna špica je. Martina je pa šla pogledati, Go for a ride. Pridite spat v hišo Bergi.
Jaz zajtrk delam jajčka. Mislim, da zdaj gledalci so drastično upadali. Preklopali so. Kdo napiše imena dveh poti, dveh trailov v Bike Parku Kranjska Gora, to prvi pravilno, mogoče s kakšno tipkarsko napako, to še odpustimo, dobi mesto na Trail Days. Po mojem nimava kritičnega števila gledalcev. Kritičnega gledalcev na sigurno. Šele jutro bo šlo v posnetku v 1000. Ja, zamudila so, veš, ti si zamudila, pa si parking iskal in so že ob 8 so se eni že so rekli, da to ni resno. Ne? Ana ni hotela solate pojesti. Pol pa tako, se vidi, kdo tiskata prvi komentarje, potem na posnetek napiše imena dveh trailov. Gre na Trail Days. Gre na Trail Days. Prav? To je to. Te malo si nazaj nagem, pa dej tako slipca, dej pačka, dej. Drugo roko, bolj zdaj. Tako je. Zgleda tako malo, je to zdaj skoraj. Ne, dej, to pa sliko naredimo vodno. Super! Hvala! Čau, nasvidenje, hvala, da ste bili z nami, prijete v Kranjsko Goro, pa še kam, danes nimamo na mizi preteren, tole imamo na deski za... Ker nima, imate pa si za gimbal, to je dog is dog business in drugič. Čau! Čau!